Najboljši del kinotripa je bil, bil občutek biti zaprt v sobi, polni ljudi, ki jih v bistvu zanima film enako kot tebe. Imeli smo neko priložnost za razumete pogovore in debate o filmu, ki je v bistvu priložnost, ki ne dobimo v nekem medvrstniškem druženju, kaj šele v šoli. Pogosto smo se, ker smo se tako veliko pogovarjali, smo pogosto najdeli tudi neke nove pomene, neke simbole, neko dodano vrednost filmov, ki smo si jih ogledali, ki jih nikoli ne bi najdeli brez nekega tako poglobljenega pogovora. Hoteli smo najdeti filme, ki bi si tudi sami želeli ogledati, če bi jih videli na rednem sporedu. Mladinski film ima med najstniki, ki so starejši od 14 let, rahlo negativen prizvok, ker smo večinoma navajeni na hollywoodske filme, ki so klišejski, pokroviteljski in ki nam pogosto tudi usiljujejo neke zelo nerealistične ideale in predstave o obdobju življenja, v katerem dejansko sami živimo. Zato nam je bil pri izboru filmov zelo pomemben nek realen prikaz najstniškega življenja in najstnikov, kakršni smo, in tudi to, da nas filmi jemljajo bolj zrelo in odraslo. Kar nekaj izbranih filmov je z vidnim nekim avtorskim dotikom, zaradi česar so posebno pristni in iskreni. Za otvoritev festivala smo izbrali italijanski film Pretesna koža, sicer simpatično mladinsko komedijo, ki se dogaja v idiličnem obmorskem mestecu, ampak hkrati zelo realno prikazuje neke tegobe in nerodnosti najstniškega življenja in hkrati tudi na zelo prisrčen in zabaven način. Naslednji film, Profila Mina, je neke vrste dokumentarni triler. Čeprav je dokumentarc neke zelo pomembne in aktualne teme, kot so vojna na Bližnjem vzhodu, LGBT pravice in pasti interneta, predstavi na zelo napet in vsakomor zanimiv način. Nizozemskemu filmu Prince pa je skoraj nemogoče določiti nek žanr, ker meša vse od zabavne drame o odraščanju do neke pretirane gangsterske kriminalke. Zaradi tega unikatnega načina pripovedovanja zgodbe in tudi stiliziranega vizualnega tona, ki nas je nekako spomnil na videoigrce in glasbene videospote, smo se odločili, da je to popoln film za uvod v zaključno zabavo na zadnji večer festivala. Naslednji film, ki smo si ga izbrali, je avstrijski film Beautiful Girl. Film ima lahkotno in sproščujočo zgodbo in z njim se lahko mladi zelo poistovetimo. Pomembno se nam je zdelo tudi, da film privlači današnjo mladino nasploh, saj smo pri festivalu zbirali filme, ki bi bili čim bolj raznoliki, da se za vsakega nekaj najde. Dadgasm je film, ki nas je tako očaral in nam sploh ni bilo treba razmišljati o tem, ali bi ga izbrali ali ne, zato res hvala Maši iz festivala Kurja Pot, ki je zadela tisto, kar smo iskali, čeprav v tistem trenutku še sami nismo dobro vedeli kaj. Film je trash, splatter, smešna grozljivka, ki je noro zabaven, še posebej za ogled v večji skupini. Film zavrača in se posmehuje iz stereotipov o srednji šoli, o metalcih in mladih nasploh. Sledi film, ko je Marni bila tam. Animiran japonski film, ki gledalce tako očara. Menimo, da vsak festival nujno potrebuje vsaj en animiran film. To je bil zadnji film izjemnega Ghibli studija, ki že leta ustvarja čudovite animacije. Filmi takšnega žanra ponavadi zelo redko pridejo na velika platna v Sloveniji in mladim ta žanr sploh ni znan, kar je še en razlog več, da smo ga izbrali, da mladim pokažemo nekaj novega. Film je požel velik uspeh in je bil letos nominiran za Oskarja za animirani film. Naslednji film smo izbrali zaradi aktualnosti dogajanja, prav tako pa zaradi tega, ker čez njega spoznavamo drugo kulturo, ki nam kaže, kako najstniki živijo druge po svetu. Spoznavanje druge kulture pa lažje razumemo svojo. Film se imenuje Mustang, je prejemnik številnih nagrad in nominacij. Med njimi štirje Cezari, bil pa je tudi francoski kandidat za Oskarja za tujezični film. Vsak posameznik lahko v filmu najde nekaj, s čimer se poistoveti. Skratka, film je res čudovit. Last but not least je film Ostani z mano. Film se dogaja 60 let nazaj, letos pa praznuje 30. obletnico od nastanka, kar se nam je zdelo zelo posrečeno. Film je posnet po knjigi Stephena Kinga, The Body. Film smo izbrali zaradi duhovitega prikaza odraščanja, čudovitih igralcev, poleg tega pa zaradi zanimive primerjave odraščanja danes in pred 60 leti. Mogoče vas bo presenetilo, da se odraščanje ni spremenilo kaj dosti, razen seveda vse elektronike in moderne tehnologije, ki nam je dostopna. Živimo v drugem času, a naši problemi ostajajo isti. Na vse filme, ki smo jih izbrali, smo izredno ponosni in komaj čakamo na festival, da jih bodo videli tudi naši sovrstniki. Kar nekaj filmov bo predvajanih s slovenskimi in z angleškimi podnapisi in zato vabimo tudi mlade iz vsega sveta in drugih kultur, ki so trenutno v Ljubljani, da se pridružijo našem filmskem potovanju.
Kot je že Max povedal, je izbor filmov v programu festivala Kinotrip temeljil predvsem na pogovoru. Ampak prav posebna priložnost pa je tudi pogovor s filmskimi ustvarjalci. Zelo smo ponosni, da to priložnost ponuja tudi Kinotrip. Našemu povabilu so se namreč odzvali mnogi izmed ustvarjalcev filmov v programu. Posebej smo navdušeni, da bosta v Ljubljano pripotovali dve izmed glavnih igralk filma Mustang, Ilajda Akdogan in Tugba Sungoroglu. Mladi igralki, za kateri je bil Mustang igralski debi, torej po obisku Kana in podelitve Oskarjev, prihajate še na Kinotrip, kjer bo po sobotni projekciji filma z njima potekal pogovor, kasneje pa se bomo z njima družili tudi v kavarni. V soboto bosta na voljo tudi za intervjuje. Režiserji filmov v programu so po večini mladi filmski ustvarjalci, zato smo zelo veseli, da jih veliko že dela na svojih nadaljnih projektih. To sicer pomeni, da na Kinotrip ne bodo uspeli priti, se bomo pa s tremi vseeno pogovarjali po Skypu. Po otvoritveni projekciji filma Pretesna koža se nam bo oglasil režiser Dučo Carini, v petek po projekciji filma Beautiful Girl režiser Dominik Hartl in po zaključni projekciji filma Prince režiser Sam De Jong. Dokumentarni film Profila Mina smo v program vključili tudi zaradi aktualne tematike razsežnosti, pomena in nevarnosti posameznikove spletne identitete. Zato smo k sodelovanju povabili novinarja Domna Saviča, ki je svojo kariero posvetil raziskovanju družboslovnih vidikov spletnih tehnologij. Z njim bo po četrtkovi projekciji filma Profila Mina potekal pogovor. Na otvoritveni projekciji filma Pretesna koža sta najprej udeležbo potrdila tudi glavna igralca Mateo Creatini in Francesca Agostini, a vsi vemo, kako nepredvidljivo je lahko obdobje mladosti. Mateja zaradi drugih obveznosti žal ne bo z nami, novo vlogo v filmu je dobila tudi Francesca, vendar držimo pesti, da se na koncu vendarle pridruži. Torej, usporedno s festivalom se bo odvijal tudi bogat in raznolik spremljevalni program, ki pa izhaja iz našega raznolikega programa na festivalu. K sodelovanju smo povabili številne organizacije, ki z nami sodelujejo in pripravljajo spremljevalni program. V petek 25.3. bo festivalsko dogajanje zavzelo Kolodvorsko ulico in se nam bodo pridružili športnega centra Urban Roof in postavili stezo urbanih športov, kot so skejtanje, skiro, BMX, rolanje. Prostor pa bo tudi za hip-hop in breakdance plesavce. Isti dan smo za ljubitelje grozljivk ob filmu Deathgasm pripravili grozljivo maskiranje. Pri delavnici nam bodo pomagale spretne roke dijaki in srednje frizerske šole Ljubljana in srednje šole za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo, s pomočjo katerih se bomo mladi lahko prelevili v demone. V soboto 26.3. dopoldan bo obiskovalcem na voljo japonski zajtrk, za ljubitelje animejev pa in mang pa bo na voljo tudi posebna knjižnica mang, japonskih stripov, ki jo bo k nam prinesla skupina Makon. Odpotovali pa bomo tudi na prizorišče snemanja animiranih filmov v filmski studio Viba Film, ki je režiser in producent Kolja Saksida ustvarja nova nadaljevanja kratkih filmov Koja. Ker pa festival pripravljamo mladi za mlade, seveda ne bo manjkalo zabave, in prav posebno bomo pripravili v kavarni Kinodvor v nedeljo 27.3. in festival v zabavnem duhu mladosti in radostenja zaključili. Že pred festivalom pa bodo za lažje premagovanje popotniške mrzlice poskrbele tri večdnevne delavnice. Delavnica videa in kratkega filma, ki jo bo vodila Valerija Wolfgang in se prične že 12.3. Izvedeni bosta tudi delavnica Posnemi svoj filmski podcast v sodelovanju z ekipo Filmflow, kjer bomo udeležence popeljali v čudoviti svet snemanja podcastov ter delavnica vidžejanja z DIY mikroskopom, ki bo nekaj čisto posebnega in jo bomo izvedli v Rampa laboratoriju. Vstopnice za filmska potovanja so od danes naprej že v prodaji na blagajni Kinodvora. Na voljo je posebna skupinska vozovnica, štiri cikl, za skupine štirih ali več filmskih potnikov ter paket Transverzala za štiri različne filmske destinacije. Za novinarje so na voljo tudi akreditacije, prav posebej pa vabimo mlade novinarje šolskih časopisov in radijskih postaj, ki jim je na voljo šolska pres akreditacija. Vabljeni torej na Kinotrip in da vam kaj ne uide, spremljajte našo spletno stran www.kinodvor.org / Kinotrip in Kinotrip Facebook in Instagram profila. In rečem lahko samo še, naj vas film odpelje.